France Preširen, pevcu. Kdo zna noč temno razjasnit kitare duha? Kdo ve kragulje odgnati, ki kluje srce, od zora do mraka, od mraka do dne? Kdo uči izbrisat spomina nekdanje dni, brezup prihodnih odzec pred oči, praznote ubežati, ki zdanje mori? Kako bit očeš poet in ti pretežko je v prsih nosit al pekov al nebo? Stanu se svojega spomni, trpi brez miru.